Dober večer. Volilna nedelja 13. julij se hitro približuje, kar je moč zaslediti tudi pri političnih strankah. Saj so njihove aktivnosti v polnem zamahu, lahko bi celo rekli, da so stranke na terenu prestavile v višjo prestavo. Kaj ima volivcem ponuditi stranka Zavezništvo Alenke Bratušek, nam bo povedala kar njena predsednica. Gospa Alenka Bratušek, predsednica vlade in Zavezništva AB, dobrodošli pri nas. Hvala in dober večer. Najprej vas bi vprašal, se strinjate s tem, da ste tudi vi in v vaši stranki prestavili v višjo predstavo v zadnjih dneh? Je prav gotovo je pred volitvami nekaj več aktivnosti tudi na terenu. Je pa dejstvo, da imam jaz najprej opraviti delo kot predsednica vlade in to še vedno opravljam in potem, kolikor ostane časa in vikendi so namenjene volilni kampanji in volitvam. No, v zadnjem obdobju ste kar nekajkrat obiskali Novo mesto. To pomeni, da se v tej dolenjski prestolnici dogajajo tudi za državo pomembne stvari. Vsekakor se v tem delu Slovenije dogajajo pomembne stvari. Obiskala sem dve pomembni podjetji. Krko v Revozu odprla novo pomembno linijo, pred kratkim odprla čistilno napravo in danes sem z vami. Takole obiskujete ljudi po terenu, verjetno se ni mogoče mimoiti vprašanja, ali je Slovenija prebrodila krizo. Kako vi kot premijerka odgovarjate na to vprašanje? Zdaj, če pogledamo strogo tehnično oziroma na osnovi številk, bi odgovor bil in je da. Iz globoke recesije, 5-odstoten padec gospodarske aktivnosti smo prišli že 2 mesece zapored v gospodarsko rast. Se pravi, smo prebrodili krizo. Jaz se pa sama osebno še kako zavedam, da je v tej naši ljubi Sloveniji še veliko za postoriti, zato da bojo tudi ljudje čutili, da se kriza umika. Najbolj vesela sem, da smo v zadnjem letu to uspeli narediti sami. Brez tuje pomoči, brez trojke, s katero so nam grozili, preden sem sama zbrala pogum in prevzela vlado, ker mislim, da bi z tistimi ljudmi, s trojko, v naši državi vse stvari tekle in bile bistveno, bistveno drugačne. Pokojnine bi se zniževale, število brezposelnih bi bilo bistveno više, še posebej mladih, pogovarjali bi se o uvajanju šolnin in še o marsikateri slabi stvari, kar si konec koncev lahko pogledamo v državah, ki so imeli ta nepriljubljen obisk. Kako pa recimo komentirate pa apele strani gospodarstva, da še zelo močno čutijo krizo, potem recimo številni brezposelni, pa tisti, ki so ostali brez služb zato, da so šla podjetja v stečaj, tudi pravijo, pa vsakdani ljudje, kot ste sami omenili, da kriza še vedno je zelo prisotna. Tako kot sem povedala, se zavedam, da ljudje dobrih, pozitivnih številk, ki se kažejo, še ne čutijo, ampak tudi to počasi prihaja. V letošnjem letu se je število brezposelnih zmanjšalo, če govorim samo letošnje leto, praktično za več kot 10 tisoč. Se pravi, stvari se obračajo na bolje in iz meseca v mesec bodo tudi ljudje čutili, da krize v Sloveniji ni več. Samo nujno potrebno je nadaljevati po poti, ki smo jo začrtali v preteklem letu. Za državljane Slovenije je zelo pomembno, v katero smer bo šla Slovenija, kako se bo razvijala, skratka, da obstane nekako v tem prvi polovici najbolj uspešnih držav Evropske unije, kajti le potem bo pač je to nek dobra popotnica za boljše življenje, za blaginjo. Kakšna je vaša vizija te prihodnosti? Se absolutno strinjam s tem, kar ste povedali in zato smo ustanovili svojo stranko, zato gremo na volitve. Jaz sem enkrat že pokazala, se pravi, pred enim letom zbrala pogum, se uprla korupciji, se uprla predsedniku vlade, ki je obremenjen s korupcijo in Slovenijo v tem letu definitivno postavila v pravo smer. In tudi v nadaljevanju je moja zaveza in naša zaveza, da bo Slovenija ostala socialna in gospodarsko uspešna. V tem letu, ki je za mano, smo predvsem gasili požar. Še enkrat želim poudariti, da je zelo pomembno, da smo ga znali in lahko pogasili sami, brez trojke. Zdaj pa pridejo na vrsto infrastrukturni projekti, še dodatni ukrepi za nova delovna mesta,
poseben poudarek na mladih in tudi zdravstvena reforma. No, o tem bova še nekaj rekla v nadaljevanju. Me pa zanima, smo nekako v drugi polovici kampanje. Katero je po vašem mnenju najpomembnejše vprašanje teh letošnjih predčasnih državnozborskih volitev? Jaz mislim, da bi se morali pogovarjati predvsem o tem, kdo je Slovenijo sposoben peljati naprej in mogoče dobro, da ljudje razmislijo, kdo je že pokazal, da to zna, ima pogum za to in je sposoben, da ne verjamejo samo besedam, ampak ne pogledajo tudi dejanja. Najpomembnejše tri stvari za me in za nas sem povedala že prej in mislim, da bo tudi to in je tema teh predvolilnih pogovorov, to je gospodarstvo, znotraj tega privatizacija slovenskega gospodarstva, brezposelni, mladi, zame osebno ekstremno pomembni, tudi sama imam dva otroka, stara 20 in 16 let, tako da mi lahko ljudje verjamejo, da mi je še kako pomembno, da ti ljudje vidijo, da je Slovenija država, kjer se da uspeti, kjer se da lepo živeti in ne samo pobrati kovčke in iti v tujino. In zdravstvo, kjer pa moram priznati, da bi v preteklem letu lahko bilo narejenega več, kot je bilo. Če se dotakneva tega področja zdravstva, tukaj težavam ni videti konca. Imate rešitve, če seveda dobite še eno priložnost, kako bi te stvari lahko očistili? Nekaj stvari je tudi v tem letu bilo narejenih. Ko govorimo o korupciji v zdravstvu, se mi zdi pomembno povedati, da je korupcija v zdravstvu tudi prioriteta Nacionalnega preiskovalnega urada in policije, ker konec koncev to je njihovo delo, da ugotovijo, naše delo pa je, da to preprečujemo. In korupcijo v zdravstvu mislim, da bomo najlažje preprečili z skupnimi javnimi naročili, če povem preprosto, to pomeni, da bi na enem mestu, ne bo to ministrstvo za zdravje, ali pa kdorkoli drug, zaenkrat je to ministrstvo za zdravje, na enem mestu naredil razpis za zdravila je že bil narejen in to za vse slovenske bolnišnice in rezultati so zelo dobri. Cene zdravil, ki smo jih dobili na tem razpisu, so popolnoma primerljive s tistimi, ki jih imajo v Avstriji, kar v preteklosti ni bila praksa. Eno stvar je neka bolnišnica plačevala po 100, bom rekla, ne? Enot, druga pa po 150 in to za enako stvar. Skratka, to je nedopustno in to smo že naredili, zdaj gremo naprej za medicinsko-tehničnimi pripomočki in tudi za urgentne centre po celi Sloveniji, za opremo teh urgentnih centrov bo en enoten razpis. Se pravi, to je boj proti korupciji. Drugo v zdravstvu je treba spremeniti dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Nedopustno je, da se v zavarovalnicah, ki delajo oziroma izvajajo to dopolnilno zdravstveno zavarovanje, zgubi oziroma ostane tam nekje okrog 70 milijonov evrov. Skratka, potrebno je zagotoviti, da ta denar ostane v zdravstvu. Treba bo pogledati mreže bolnišnic po Sloveniji, izkoriščenost posameznih bolnišnic in na koncu tudi košarico dobrin, ki jo ljudje dobimo s tem, ko plačujemo tako imenovano obvezno zdravstveno zavarovanje. In če vse to skupaj izložimo, jaz mislim, da bo na področju zdravstva veliko narejenega, ne da se pa vseh teh stvari narediti v enem, dveh ali pa treh mesecih. Cel mandat je pa absolutno dovolj. In vi verjamete, da je to izvedljivo, namreč zdaj v teh dneh vse stranke pravite, da je potrebno to urediti? Jaz verjamem, da ne samo, da je mogoče, da je to nujno potrebno speljati, če želimo ohraniti naš zdravstveni sistem tako dober, kot je. Pa vem, da zdaj marsikdo reče, da in so težave v zdravstvu, tega ne zanikam, ampak bolniki, ko se tudi z njimi pogovarjam, še vedno pravijo, da v naših zdravstvenih ustanovah dobijo oskrbo vrhunsko. In stremeti moramo k temu, da zdravstvo ostane javno, da ljudje za denar, ki ga za to plačajo, dobijo tudi primerno zdravniško oskrbo. Mogoče še ena stvar, ki jo je
nujno treba preprečiti, za okrog 200-250 milijonov zdravil se vsako leto vrže v smeti. Skratka, nek nadzor, neko spodbujanje ljudi, da res vzamejo zdravila, tudi če na recept, samo toliko, kot jih potrebujejo, da ne hodijo s celimi vrečkami domov in potem to zavračajo. Denarja v zdravstvu je veliko, govorimo več kot o 3 milijardah. Treba bo samo pogledati vse tiste stvari, ki sem jih prej naštela. Poleg vsega tega, kar ste že povedali, kaj za vas nekako predstavlja še največji izziv v Sloveniji za prihodnje? Bom ostala kar pri istih 3 stvareh. To so nova delovna mesta, še posebej za mlade. In tretja stvar je zdravstvo, četrta, pa daleč od tega, da najmanj pomembna je pa boj, nadaljevanje boja proti korupciji. To, kar se je v preteklih letih dogajalo s privatizacijo državnega premoženja, lahko greva nazaj na Mercator, kjer vsi pravijo, da smo ga danes prodali, pa je dejstvo, da je Mercator bil prodan leta 2005 na zelo čuden način in zelo neprimernim kupcem. Zato smo se zdaj spet cel teden ali pa celo leto pogovarjali in ukvarjali s tem. Tako da takšno tajkunizacijo in popolnoma netransparentno privatizacijo je v nadaljevanju apsolutno treba preprečiti in jo onemogočiti. Ne smemo več ustvarjati tajkunov. V svojih nastopih vedno pravite, da ste rada zelo konkretna, pa vas bom sedaj zelo konkretno vprašal, pa nekajkrat ste že v tem pogovoru izpostavili nova delovna mesta. Kako ljudje to želijo slišati? Glejte, jaz sem prepričana, da najprej z gospodarsko rastjo, ki se kaže, se pravi gospodarska aktivnost se povečuje, pridejo tudi nova delovna mesta. In to, kot sem povedala, se v tem letu kaže od začetka leta do danes več kot 10 000 manj brezposelnih. To, kar zdaj, ko smo sanirali banke, kar jaz pravim, smo pogasili požar, delamo s podjetji, skušamo jih prestrukturirati in razdolžiti. Jaz vem, da je to mogoče malo zapletena beseda, ampak bom skušala po domače povedati. Podjetja so bila, v preteklosti so dobivala posojila, niso jih mogla vračati. Če obstaja možnost, da to podjetje ima zdravo jedro, ima posle, lahko preživi, bo banka ta kredit pretvorila v kapital in podjetje bo na ta način lahko preživelo, funkcioniralo, seveda je pa potem v nadaljevanju bo banka ta svoj delež prodala in podjetje bo lahko normalno živelo naprej. Tudi to ustvarja nova delovna mesta. Bi pa lagala, če bi rekla, da stečajev podjetij, mehnih, malo večjih, v Sloveniji ne bo več. Vse posod po svetu so. Pomembno je, da mi na drugi strani ustvarjamo pogoje, da pridejo lastniki, da naredijo tukaj podjetje in se ljudje lahko zaposlujejo. To je ena stvar. Druga stvar, investicije in infrastrukturni projekti, 50% se je povečala gradbena aktivnost v letošnjem letu, to je skratka pol več, kot jo je bilo lani. Tudi tukaj se ustvarjajo delovna mesta in kar se mi zdi še posebej pomembno poudariti, bi si želela, da v Sloveniji ustvarimo čim več zelenih delovnih mest. Konec koncev tukaj smo eno že odprl hidroelektrarno, eno pa praktično pred kratkim začeli graditi. Zelena energija, tudi s to gradnjo bodo v Sloveniji nastala zelena delovna mesta in tega bi si pri nas želela čim več. Če se še malce ustavim na področju teh zelenih delovnih mest, pri okoljevarstvenih projektih pa nam malce šepa. Kar precej denarja je v Bruslju, slišati je neke pavšalne ocene, kar milijarda evrov bo stala nepočrpana. Kako odgovarjate na to? Glejte, res je v preteklosti ta
stara finančna perspektiva, rečem jaz, se začela zelo slabo. Lahko bi začeli z letom 7 črpati sredstva, pravzaprav smo šele nekje tam z letom 11, 12 začeli resno črpati evropska sredstva. V tem trenutku je pogodb za te okoljske projekte podpisanih celo več, kot je evropskega denarja. Se pravi, imamo projekte na zalogi. Mi smo v tem letu naredili maksimalno, kar smo lahko. 20% je letos črpanje večje kot katerokoli drugo leto prej. Seveda je pa treba z vsemi temi aktivnostmi v letošnjem in naslednjem letu nadaljevati. Tako da jaz si danes upam trditi, da bo denarja v Bruslju ostalo zelo, zelo malo, če sploh bo. Mi se trudimo, da tudi en evro v Bruslju ne bi ostal. Če ostaneva še malo v Bruslju, zadnji junijski petek ste se voditelji držav članic Evropske unije tam srečali in nekako dogovorili, ste se v novi vodi Evropske komisije. Slovenija je podprla kandidata Jean-Claude Junckerja. Zakaj in kaj, kakšno Evropo pričakujemo pod njegovim vodstvom? Nekako je bil dogovor znotraj Evropske komisije pred evropskimi volitvami, da tista stranka, ki bo dobila največ, in to je največ glasov, največ poslancev, je že pred volitvami povedala, kdo je njen kandidat za predsednika Evropske komisije. In Evropska ljudska stranka je povedala, da je to gospod Jean-Claude Juncker, in ker je na volitvah dobila največ sedežev v parlamentu, je pač bila sprejeta odločitev, da je dogovor treba spoštovati in zato smo na tem Evropskem svetu podprli gospoda Junckerja za predsednika Evropske komisije. Moja osebna izkušnja, ker sem imela priložnost sedeti z njim za isto mizo na Evropskem svetu, bom rekla, je dobra. Je velik strokovnjak in poznavalec še posebej finančnega sistema praktično cele Evrope. Jaz bom rekla, da je velik prijatelj Slovenije, tako da prepričana sem, da bo dober predsednik Evropske komisije, ve, da je določene stvari v prihodnosti potrebno spremeniti. Tudi o tem smo se na Evropskem svetu pogovarjali. Sama celo leto, ko sedim s kolegi v Bruslju, poudarjam, da varčevanje ni prava pot za rešitev iz krize. Treba je ustvariti gospodarsko rast, nova delovna mesta, konkurenčnost in poskrbeti za mlade. Si pa želim, in tudi to vedno znova poudarim, ko sedim s kolegi, da bi vsaj kakšnega od pomembnih položajev v evropski skupnosti namenili tudi ženski. Jaz mislim, da smo prav enako sposobne, kot ste naši moški kolegi, tako da se bom res zauzemala za to, da tudi ženska pride na nek visok položaj v Evropski komisiji oziroma v tej evropski družini, če lahko rečem. No, Slovenija je sestavni del Evropske unije, tokrat ste v studiju televizije Vaš kanal na Dolenjskem, pa ena lokalno-regionalna tema, ki je tudi posredno povezana z Evropsko unijo. Nedavno je vlada pod vašim vodstvom sprejela sklep o sofinanciranju Dolenjskega ter Suhokranjskega vodovoda. Župani pa pravijo, da ta sklep je ničen, ker ne more operativno začeti delati. Jih lahko pomerite, kdaj bo padla prva lopata? Jaz mislim, da vsaj na v Kamniku je na podlagi tega sklepa investicija začeta. Jaz sem povedala županom, da je to največ, kar smo v tem trenutku mi kot vlada lahko naredili. Odločb, ki bi jih oni želeli strani države dobiti, za novo finančno perspektivo še ne moremo. Vem pa, da so naredili razpise, da imajo garancije za, ta podjetja imajo garancije za posle. Zato smo jim šli nasproti s tem sklepom vlade in jaz jim dajem zagotovilo, da na podlagi tega, kar je vlada sprejela, lahko začnejo in da bodo njihovi projekti, vkolikor se bo izkazalo, da je še v stari finančni perspektivi kaj prostora,
to, kar ste vi prej govoril, da bo ena milijarda ostala, bodo ti projekti financirani iz stare finančne perspektive, vkolikor pa ne, bodo pa vsi po vrsti šli v novo finančno perspektivo. Se pravi, evropski denar je zagotovljen. V tem umestnem obdobju, ko ne znamo povedati, ali lahko damo v staro ali v novo, bodo pa občine morale na nek način založiti svoj denar. Ampak to ne govorimo o letih, nekje tam oktober, november letošnjega leta mi mislimo, da bi lahko tudi za novo finančno perspektivo lahko začeli izdajati odločbe. Torej, če bova še bolj eksaktna za vse župane, lahko začnejo z delom. Zato smo šli v te sklepe, sicer bom rekla, bi bili čisto brezpredmetni. Omenili ste svojo osebno izkušnjo glede Jean-Claude Junckerja. Mene pa zanima, kakšna je vaša osebna izkušnja, zapisano bo seveda v zgodovino zavedno, da ste bila prva ženska, ki ste vodila vlado v samostojni Sloveniji. Torej, kakšna je ta izkušnja? Res je, ja. Zavedno bom ostala prva ženska in ponosna sem na to, da je Slovenija dobila tudi žensko na ta položaj. Glejte, pred letom dni, ko se je bilo treba odločiti, ali da, ali ne, ni bilo junaka, pravim jaz, ki bi takrat bil pripravljen se usesti na ta stol in začel vleči voz iz blata. Kar nekaj poguma je bilo potrebno za to, odločila sem se, tudi zato, ker drugi niso zbrali poguma. Prepričana sem bila, ali pa, ja, prepričana sem bila, da nam bo uspelo, predvsem, da nam bo uspelo, da sami pokažemo, da znamo stvari rešiti. Ni bilo enostavno, bili smo zelo, zelo na meji. Veste, da so me v lanskem letu praktično vsi novinari domači in tuji spraševali samo, kdaj bom poklicala pomoč. Ne ali jo bom, ampak kdaj. Ponosna sem na to, kar je bilo v tem enem letu narejeno. Zavedam se, da je veliko stvari še za narediti in tako kot sem pred enim letom imela pogum, da sem to prevzela, imam tudi pogum za naprej in zato kandidiram tudi na teh volitvah za predsednico vlade. Vsekakor pa lahko rečem, da je to bila to zadnje leto največja šola v mojem življenju. Lahko smo zasledili, pogumna, zna poslušati različna mnenja, povezuje, včasih morda preveč čustvena. Kako odgovarjate na to kot predsednica vlade? Jaz se spominjam vašega prvega javnega nastopa, ko je bil konstituiran kabinet. Vi ste zelo tako direktno povedali. To je najboljše, kar je trenutno na voljo. Je pa res, da sem si osebno želela nekoliko drugačno sestavo kabineta. Ampak to je zdaj to. Mislim, bili ste zelo odkriti do slovenske javnosti. Jaz ne znam biti drugačna kot odkrita. Mogoče v slovenski politiki to včasih ni najbolje, ne? Ampak takšna sem in takšna bom ostala. Želela sem si, da bi v mojem kabinetu oziroma v moji ministerski ekipi bilo več žensk. Ponosna, da imamo zdaj na naši listi več kot 40, mislim, da 43 procentov žensk. Tako kot sem povedala, treba je zbrati bilo pogum, res ga je bilo treba in še enkrat, takrat ga ni bilo ne profesorja, ne gospodarstvenika, ne politika, ki bi bil pripravljen se postaviti, bom rekla, dati glavo na mizo za to, da smo lahko s korupcijo obremenjenega bivšega predsednika, ki danes sedi na dobu, spravili z oblasti, se takoj trdo prijet dela, situacija je bila zelo, zelo slaba, ampak v tem letu, tako kot sem rekla, sem pokazala, da se da, da tudi sami Slovenci znamo, pa Slovenke, da ne rabimo tuje pomoči, da vemo, kaj je treba narediti, treba je biti pogumen, ustrajen in vedeti, kaj želiš.
Na tokratnih predčasnih volitvah za vstop v parlament poteguje kar 15 strank. To pomeni, izbira je zelo pestra. Kakšna je vaša ocena, kaj je ponujeno volilnemu telesu v tem trenutku? Glejte, jaz bi si želela, da bi se tudi stranke na levici znale malo bolj povezati. Jaz sem v zadnjem letu pokazala, da se znam pogovarjati in tudi dogovoriti. Žal mi je, da je ostalo tako kot je, skratka zelo razdrobljeno, res je veliko strank, ampak konec koncev volivci so tisti, ki bodo povedali, komu bodo zaupali upravljanje države. Jaz uporabljam ta termin, ker državo ne dobiš v last, ko zmagaš na volitvah, ampak jo dobiš v upravljanje. Komu bodo zaupali upravljanje države naprej? In verjamem, da bodo presodili in cenili dejanja, ne samo besede. Trenutno nekako po javnomnenjskih anketah najbolj kaže stranke Mira Cerarja, torej nov obraz, pa Slovenske demokratske stranke, katero pač vodi prvak Janez Janša, ki je trenutno v zaporu in ga nekako v tej igri, saj fizično ni. Vaš komentar. Glejte, jaz mislim, da pravnomočno obsojeni politiki v politiki ne bi smeli sodelovati. Če bi bili mi normalna, demokratična država, bi to bilo popolnoma nekaj normalnega. In ne pozabimo, ne, gospod Janša je v zaporu zaradi korupcije in prej sem omenjala Mercator, Istrabenz, pivovarna Laško. Vse to so problemi, ki izhajajo iz časa njegove vlade. Zato, ker je na slab, koruptiven, tajkunski način prodajal naše premoženje. In takšni politiki je treba reči ne. Jaz sem to bila sposobna pred enim letom. Sposobna sem tudi danes. In mislim, da ni prav, da takšni ljudje dobijo možnost vodenja države. Jaz vam moram povedati, da zdaj par dni nazaj, ko sem bila v Bruslju, je veliko predsednikov vlad me spraševalo, kako je to sploh mogoče. Pravno močno obsojen politik sodeluje na volitvah. Kar se pa tiče gospoda Cerarja, pa veste, da sem ga sama pred enim letom vabila, da prevzame funkcijo predsednika vlade. Država je takrat res bila na kolenih in krvavela. Takrat je resnično potrebovala nekoga, ki bi takoj začel delati stvari v pravo smer. Ni se odločil, on ve zakaj, ni bilo poguma, je kaj druga manjkalo, ne vem. Ampak danes po enem letu, in to sem povedala tudi njemu, ne, če se sama takrat ne bi odločila za prevzeti vlado, narediti stvari, ki jih je bilo treba narediti, ohraniti suverenost naše države, skratka stvari delati brez pomoči, brez trojke, ki jo je Janez Janša klical v našo državo. Se pravi, če takrat ne bi bilo Alenke, bi bila trojka in potem tudi danes gospod Cerar ne bi mogel kandidirati za predsednika vlade, ker bi nekdo drug odločal o tem, kaj je v naši državi potrebno narediti. Za vodenje je treba imeti pogum. To takrat, ko je pravi čas. Pa mogoče mi pri njem manjka tudi nekaj več ali pa sploh konkretnih odgovorov na vprašanja. Bomo premislili, bomo proučili, bomo videli, ne vem, če je to predsednik vlade. Vi ste predsednica vlade, še vedno trenutno aktualna, zato vas bom ob koncu vam zastavil dve konkretni vprašanji. Stališče glede prodaje slovenskih podjetij je razdelilo slovensko politiko. Kontrolni delež ima država tudi v Krki, enega najuspešnejših podjetij daleč naokrog. Se lahko zgodi, da bi Slovenija prodala kontrolni delež v Krki? Dokler bom jaz predsednica vlade, absolutno ne. Moram pa tukaj eno stvar povedati, pa bom zelo kratka. Strategija upravljanja premoženja, ki jo je treba narediti v najkrajšem možnem času, bo povedala in pokazala, katera podjetja
morajo zavedno ostati v državni lasti, katera podjetja in so strateška, katera podjetja niso tako strateška in jih lahko prodamo in kje mislimo, da je prav, da država ohrani nek kontrolni delež, kot ste rekel sam. To bo določila strategija. In sama si želim, iskreno želim, da bi ta strategija bila sprejeta, jaz ne bom rekla soglasno ne, v državnem zboru, ampak s čim širšo politično podporo, ker samo enkrat se proda podjetje, to ni vsako leto, zato se mi zdi pomembno, da najdemo konsens in da se lahko o tem kot politika poenotimo. To je res moja velika želja in tudi kot predsednica vlade bom delala na tem. In še sklepno misel, povedali ste že, da kandidirate z namenom, da dobite še en mandat predsednice vlade. Verjamete, da vam bo uspelo? Pričakujete, da bo temu tako 13. julija? Pričakujem, da bodo ljudje na podlagi tega, kar sem v enem letu naredila, glede na to, da vem, kaj je treba delati tudi naprej, da bo Slovenija ostala suverena, samostojna, brez trojke, socialna in gospodarska, gospodarsko uspešna država, da ja, da mi bojo zaupali vodenje oziroma upravljanje države tudi v naslednjem mandatu. Alenka Bratušek, predsednica vlade in zavezniša Alenke Bratušek, hvala lepa za ta pogovor in veliko uspeha 13. julija. Hvala vam za vabilo, pogovor in tudi te lepe misli. Vam, cenjeni gledalci in gledalke, pa hvala za pozornost in bodite v družbi televizije Vaš kanal še naprej. Lahko nočko.